Ob napovedanih jutrišnjih demonstracijah v mladem forumu SD pozivamo študente in dijake, če se že odločijo protestirati, naj protestirajo proti aktualnim vodstvenim funkcionarjem študentskih organizacij. Prepričani smo, da so študenti in dijaki samo sredstvo za uresničevanje parcialnih interesov oseb, ki vodijo študentske organizacije. Problemi prve zaposlitve, štipendiranja, študentskih postelj, visokošolskega izobraževanja, vse to so problemi, katerim smo priča že kar nekaj let. Pa vendarle jih je ŠOS začel izpostavljati šele, ko je v javnosti priromal predlog zakona o malem delu, ki se dotakne tudi financiranja študentskih organizacij. Zakaj je temu tako? Zato, ker je študentskim organizacijam vse prevečkrat mar za vse drugo kot potrebe študentov samih. Temu vsekakor priča podatek, da samo 1% študentskega proračuna na leto nameni socialno šibkejšim študentom, to je 150 000 evrov od skupno 15 milijonov. Medtem ko na drugi strani ŠOU Ljubljana ni problema porabiti 85 000 evrov za analizo nakupa nekega nočnega zabaviščnega lokala v Ljubljani. Za primerjavo, to je isto vrednost, kot stane na primer novo luksuzno vozilo Jaguar. Vsekakor ne moremo tudi mimo načina in kulture pristopa in podajanja stališč, katerim smo priča zadnje čase, tudi ne nazadnje včeraj, ko smo bili na Šovizija priča posnetkov, v katerem so primerjali predsednika vlade Boruta Pahorja s Hitlerjem. Kot študent moram priznati, da me je sram, da sem se ne po lastni volji član te organizacije. Pa tega stališča nisem, ker prihaja predsednik iz istih vrst kot jaz, temveč zato, ker se mora vseeno ohraniti nek nivo delovanja. Ne moremo pa prezreti še enega zelo pomembnega študentskega organa, to so študentski sveti. V nekaterem celo podpirajo zakon o malem delu. In ta podatek priča o temu, da vendarle študentska sredina ni enotna pri nasprotovanju predlaganega zakona. Študentje, ne bodite sredstvo za uresničevanje interesa vodstva študentskih organizacij.